Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Veseli smo, da je naša gostja v oddaji Dober večer, gospa predsednica državnega zbora, magistrica Urška Klakočar Zupančič. Lep dober večer in pozdravljeni. Torej, dober večer. Srečali smo se že tako na terenu v informativnem programu, ne? Ampak v našem studiu ste pa prvič in treba je reči, da ne samo zaradi vaše funkcije, ampak nasplošno ste zelo medijsko izpostavljeni. Ampak nekako to vse jemljete v zakup, ste rekli. Ja, seveda. Je res kar nekaj medijske izpostavljenosti. Včasih več, kot bi si jo človek želel, ampak to jemljem pač kot del tudi funkcije, ki jo opravljam, ali ne, in ne vem, morda še iz kakšnega drugega razloga znam biti zanimiva za medije. No, verjamem, da naši gledalci vas poznajo, ampak nekaj osnovnih podatkov, ne, rojeni ste bili v Trbovljah, potem odraščali v Sevnici, se pravi Sevnica je tisti vaš kraj, obiskovali gimnazijo, bili zlata maturantka, eno leto tudi v Angliji. Zanimivo pa je, da ste absolventski staž na fakulteti, pravni fakulteti, potem opravljali na sedežu Organizacije združenih narodov, pa me zanima, kako je to, ko tak mlad, frišen, ob zaključku študija prideš v tako veliko organizacijo, kakšni so bili takrat vaši občutki? Ste si mislili, da nekoč boste tudi vi v politiki delovali? V bistvu takrat sem si res želela delovati na mednarodnem področju in Organizacija združenih narodov seveda kot največja mednarodna organizacija je bila odlično izhodišče. Je takrat imela razpisane programe, morda ima celo še, stažiranja za študente ob zaključku študija in pa podiplomske študente in sicer na različnih področjih. Jaz sem takrat delovala na ekonomsko-socialnem svetu, ukvarjala sem se z vprašanjem globalnega upravljanja, ker namreč to je bilo leta 2001, ko je bila globalizacija nekako na višku in se je Organizacija združenih narodov spraševala, ali bi lahko bila tudi nek upravitelj te globalizacije, ne? Ker globalizacija, to se pravi, ta tesna povezanost sveta ni prinesla samo koristi, ampak postavila tudi številne izzive pred človeštvo, ne? Kot je selitev industrije v revnejše države, izkoriščanje delovne sile tam, ne? Da bi v bistvu takšne izzive, bom rekla, ne, ki niso bili v dobrobit človeštva, premagali. Tako da to je bilo vprašanje, s katerim sem se jaz takrat malo ukvarjala, potem sem se vrnila domov in se znašla v pravosodju. In delali ste v pravosodju 15 let, mislim, da. Ja, res je. Potem je bila tista znana afera oziroma zapisom na Facebooku, to verjamem, da tudi vsi naši gledalci vedo. Ampak čeprav potem iz tistega ni bilo kaj kaznivega ali karkoli narobe, ste zapustili sodstvo. Ja, res je. Jaz sem takrat pač, to je bilo v covidnem obdobju, izrazila bolj ostro, ne, nestrinjanje z vladnimi ukrepi, tudi v smislu, na kak način so se te ukrepi začeli izvajati oziroma na kak način so bili določeni, ker kot pravnici mi je bilo jasno, da posegi v človekove pravice in temeljne svoboščine se smejo zgoditi samo z zakonom, ne pa s kakšnimi vladnimi predpisi, uredbami in odloki sem pač to tudi želela deliti še s kom, ne, ampak potem ne z dotičnim gospodom, ki je seveda to dobil v roke, tako da je dobil posnetek, ne, in sem se odločila, da na to opozorim, ne, konec koncev, da tudi opozorim ljudi, da se kaj takega lahko zgodi. To se pravi, če vi želite neko informacijo deliti z nekim ožjim krogom, ta vseeno lahko pride v roke nekomu, ki bo potem to javno objavil. Ne? In se tega običajno ne zavedamo, tudi običajni tako, ljudje. Tako, tega se ne zavedamo, ne, zaradi tega, ker verjamemo v to našo zasebnost, ne, da ne bo poseženo, ampak žal ni vedno tako. No, jaz sem takrat tudi želela pokazati, da so take stvari kaznive. In sem gospoda tudi kazensko preganjala, ampak so potem zelo zrelo rešila to zadevo, no, in je gospod se pač na nek način opravičil, umaknil ta zapis, to je bilo zame že zadostno opravičilo, tudi povedal, da je to dobil od tretje osebe, to se pravi, nisem jaz to z njim delila,
In se mi je zdelo to čisto dovolj. Sem se odločila, da se umaknem iz sodstva, ravno zato, ker je bilo sodstvo takrat precej, bom rekla, sklonjeno. Ne? Sodstvo je reagiralo zoper mene po navodilih politike. In to se mi je resnično zdelo nekaj, kar se v demokratični družbi, kjer velja delitev oblasti na tri veje, ne sme dogajati. Zdaj, takrat si nisem mislila, da me bo pot vodila v politiko, tako da jaz sem se kar znašla nekako na tej politični poti. Ampak, če morda še ostaneva pri vašem pravu in magisteriju iz pravne zgodovine, torej, zakaj je pomembno poznati zgodovino in kako potem ta dva romana ven iz tega študija? Ja, jaz sem vedno imela rada zgodovino. Mene je fasciniralo, na kak način je nastala človeška civilizacija, kako smo se razvijali, kaj so bili vzgibi v človeštvu, ki so vodili potem v razvoj, kako smo prišli iz jam, pravzaprav do danes. In če mi dobro poznamo našo zgodovino, potem zelo dobro razumemo, zakaj smo tukaj, kjer smo, zakaj se nam določene stvari dogajajo in tudi kakšna je lahko naša prihodnost. Zelo pomembno se mi zdi poznati tudi zgodovino nasploh, to se pravi drugih narodov, ker, kot sem že rekla, potem jih lahko razumemo in se dosti lažje z njimi pogovarjamo. Ker sem bila pač pravnica, me je posebej zanimalo razvoj, posebej me je zanimal razvoj prava, razvoj pravne misli, kdaj so ljudje začeli s pravom, to se pravi s pravili, urejati svoje delovanje, svoje obnašanje, ker če so želeli živeti v sožitju in relativnem miru, je bilo treba postaviti neka pravila in ta pravila so morala imeti tudi moč, da so jih ljudje spoštovali. In kako se je to začelo in tudi potem, kako se je pravo spreminjalo, ker se je zelo spreminjalo, nekaj je pa pravil, ki jih pa poznamo že od vekomaj. Recimo temeljna pravila civilnega prava, to tudi Rimljani niso bili tisti, ki so to na novo nekaj izumljali. So pravno misel pa pravo znali nekako spraviti v red, ampak ta temeljna pravila so pa obstajala že dosti prej. Jih lahko iščemo še v starejših civilizacijah. In če bi to bolj poznali, morda se tudi danes sprašujem, po katerih pravilih že tale svet zdaj spet gre v neko čudno smer, ampak morda o tem kaj več pozneje. Torej, ne bova veliko govorila o vašem pisateljskem delu oziroma teh dveh romanih, ampak vendarle mislim, da ste v prvem Sibilin Gret in greh povezali tudi Sevnico. Res je, res je. Zakaj vas ženske zanimajo? Zakaj ja, ženske me sploh zanimajo. Jaz sem ženska, poznam žensko dušo, mogoče malo posebna. In sem si zamislila dve zgodbi, postavila sem ju v 17. stoletje. Zakaj? Tam se dobro počutim. V 17. stoletju sicer ne bi takrat živela, če sem čisto iskrena, ampak počutim se pa dobro, ko pišem v tistem času. To je bil čas, ko se je v bistvu človeštvo nekako prebujalo iz srednjeveškega spanja, ko ni več postavljalo Boga v središče, ampak človeka, to se pravi, ko je humanizem in renesansa sta že kar dobro se razmahnila po Evropi, tudi Luther je že svojih 95 tes nabil na vrata Wittenberške cerkve. To je bil čas pravzaprav velikih sprememb. Je sicer tekel počasneje čas takrat, ampak vseeno bile so velike spremembe. Pa hkrati tudi čas zelo temačnih sil, čarovniških procesov recimo. To je bil en večji genocid nad ženskami. In zgodbo močnih, drugačnih, bom rekla iz povprečja štrlečih žensk, sem postavila v tisti čas. Seveda usoda teh žensk ni bila lahka, marsikatera je končala na grmadi. In ja, postavila sem pa seveda tudi zgodbo v svoj rodni kraj, ker ga najbolje poznam, rodni, pač kraj, kjer sem odraščala, v Sevnico, ki se takrat imenovala Lichtenwald, ker ga pač zelo dobro poznam. Poznam zgodovino gradu, to je en lepši grad na Slovenskem. Ste tudi te vire raziskovali? Ja, seveda, tudi v okviru študija in tudi ljubiteljsko, ker ko greš v zgodovino, ne moreš mimo religij, ki so seveda sooblikovale našo zgodovino, našo kulturo, našo misel,
miselnost, v bistvu družbene norme. Ne? Danes pač je zgodovina Evrope pravzaprav zgodovina krščanstva. In sem želela to znanje tudi malo preliti v knjige, zato da ne bi bila to samo zdaj zgodba, ne, življenja neke ženske, ampak hkrati tudi, da se bralec oziroma bralka, ko odloži knjigo, da se iz tega kaj nauči. Kakšni so odzivi? Veliko predstavljate te zgodbe? Ja, odzivi so zelo dobri, posebej ženskam, ne, sta obe knjigi zelo všeč, s tem, da mogoče sem v drugi knjigi dodala več krščanske filozofije in teologije in je morda treba malo bolj natančno jo brata, ne, kot prvo, kjer je pa veliko njih čustev, strasti in to cela paleta čustev, ne, od v bistvu največje sreče do najhujše groze. In kdaj bo tretja? To bomo pa že videli. Se pravi, imate kaj v načrtu? Ja, ja, se mi plete po glavi, več zgodb, tako da, ko bo čas, ko se bom lahko usedla za računalnik v miru, ker tega miru ni prav veliko, ne, ko bo čas, bom spet začela s pisanjem. No, ste med ustanovitelji stranke Gibanja Svoboda, rekli ste, da ste bolj slučajno zašli v politiko, ampak zelo uspešno ste vstopili, bili izvoljeni za poslanko, potem pa od 13. maja 2022 ste predsednica državnega zbora in to prva ženska predsednica državnega zbora. Kaj pomeni ta prva? Ja, v bistvu takrat, ko sem bila izvoljena, se mi ni zdelo nič posebnega. Ne? Tudi zdaj se mi ne zdi kaj posebnega, ampak sem hitro spoznala, da pa nekaj je, ne? Da pa je nekaj posebnega. Ne? Predvsem tista zgodba z rdečimi salonarji me zelo presenetila. Ne? Sem mislila, da smo te stvari že nekako pustili za seboj v zgodovini, pa sem videla, da sem se najprej morala spopasti s tema, ne, pač kako sem oblečena, kako sem obuta, če imam kakšne stvari na koži, kakšno frizuro imam in tako naprej, ne. Potem seveda do tega, kakšne kretnje imam, decibeli, ki jih uporabljam, ne, ko govorim. Z vsem tem sem se srečala, pa tudi z opaskami, kot recimo ženska naj bo za štedilnikom in podobno. To resno? Tudi, ja, tudi. Tako da, pa veste, hvala Bogu, sem pa bila vzgojena, tako da res nisem čutila kakršnekoli drugačnosti, a ne, zaradi spola in tudi kasneje v šoli nisem nikoli občutila, da bi bila dekleta kaj drugačna od fantov, niti potem na študiju in pa v pravosodju. Pravosodju je praviloma celo več ženska, ne, to tudi ni v redu, ne. No, tako da potem z vstopom v državni zbor pa sem videla, ja, da sem pa lahko ocenjevana tudi na podlagi teh izredno banalnih kriterijev, ampak sem nekako kar pustila to za sabo oziroma vrgla čez ramo in potem, ko sem ta krst prestala, ne, jaz upam, da sem ga, no, se še zdaj pojavila, kaj, ampak precej manj, ne, zdaj noben več ne opazi rdečih čevljev. Ste malo razrahljali tudi ta pravila, protokol? Pa ne bi rekla, da sem prav protokol razrahljala, ampak mogoče sem mu dodala ščepec spontanosti ali pa sproščenosti. Ne. Protokol je čisto prav, da je, neka ceremonija mora biti, neka oblika mora biti, ampak tudi protokol se spreminja, ne, veste, se včasih, ne, so ljudje poklekali, a ne, zdaj ni treba več, ne, neko spoštovanje mora biti, a ne, do nosilcev oblasti, no, saj protokol nam to omogoča, če že ne drugo, a ne, ampak sem pa, jaz sem, veste, ena od mnogih, od ljudi in tako bom tudi vedno ostala, tako da ne želim se zaradi tega, ker sem pač na neki funkciji oddaliti od ljudi. In moje življenje se ni kaj veliko spremenilo. Sem pa, kot sem že prej rekla, zdaj zadovoljna, da sem v bistvu te ovire prestopila, a ne, v smislu te oblike, a ne, in da se zdaj res lahko več ukvarjam za vsebino. Predsednica državnega zbora ste pa še vedno tudi poslanka, tudi res vi glasujete. Tudi jaz glasujem, seveda. Zdaj, to je nekaj, kar je v naši državi, a ne, tudi v drugih državah, ne pa vseh. V nekaterih evropskih državah
potem, ko je poslanec izvoljen za predsednika oziroma predsednico državnega zbora, nima več glasovalne pravice. Zaradi tega, ker, a veste, predsednik oziroma predsednica državnega zbora je nek garant tudi za opozicijo, mora delovati neodvisno, nepristransko in ti, če deluješ še kot poslanec, je to včasih kar težko, ne, to mejo nekako ali pa balansirati te stvari, ne, da v bistvu takrat, ko deluješ kot predsednik oziroma predsednica, da si, da imaš resnično enake vatle za vse poslance, tudi zase konc koncev, ko si pa poslanec, ne, takrat pa takrat je pa malo več svobode. Tako. No, bi rekla, da je naš sistem pravno-formalno kar dober, demokratičen. Ne? Vi imate tri podpredsednike in eden mora biti iz opozicije. Kako sodelujete z gospodom Krivcem? Odlično. Odlično sodelujem z gospodom Krivcem. Jaz moram reči, da kadarkoli potrebujem zamenjavo, se najprej nanj ga obrnem, ker je zelo odziven, tako da se dobro dopolnjujeva. Lahko tudi vi predlagate kakšno zakonodajno, predlog zakonodajni, kakšen amandma? Ja, ja, vsak poslanec lahko vloži predlog zakona, tako ga tudi jaz lahko seveda vložim. Je pa bolje, ne, če zakon predlaga vlada oziroma če že gre za poslanski zakon, da je predlagan strani več poslancov, ker ima več podpore. To se pravi, priporočljivo in dobro je, ne, da se predlogi zakonov še pred formalno vložitvijo zakonodajni postopek, nekako neformalno obravnavajo, ne, in usklajujejo med poslanci, ravno zato, da je potem cel zakonodajni postopek lažji. No, mogoče je zanimivo, poslanci imajo poslanske izkaznice, je res to? Res je, res je. In da je tam zapisana poslanska imuniteta. Res je. In kdo potem lahko, recimo, ali vedno državni zbor odloča, da se poslanska imuniteta odzame, ne glede na to, državni zbor seveda odloča, da se poslanska imuniteta odzame, poslanec se na njo lahko sklicuje, poslancu pripadata dve vrsti imunitete, ena je poklicna imuniteta, to pomeni, da poslanec ni kazensko odgovoren za mnenje ali glas, ki ga odda na seji, ker seveda je prav, a ne, da poslanca ne sme biti strah, da bo kazensko preganjan, sploh za glasovanje, pa tudi za mnenje, hkrati ima pa še nepoklicno imuniteto. Ne? To se pravi, da je zaščiten pred kazenskim pregonom v določenih primerih. Poznamo pa tudi primere, ko se ta imuniteta oduzame, kar pa je verjetno tudi prav, če so pač takšne dejanja. Jaz mislim, da je prav, da se imuniteta seveda oduzame, kadar te okoliščine to terjajo. Bolj pomembna kot nepoklicna se mi zdi seveda poklicna imuniteta. Ne? S tem, da se pa mora vsak poslanec zavedati, ne? To sem jaz tudi že vsem poslancem tudi enkrat povedala na seji, da jih pa to ne ščiti pred civilno odgovornostjo, to se pravi pred odškodninsko odgovornostjo. No, državni zbor ima komisije, delovna telesa, poleg poslancev seveda. Koliko je pravzaprav sploh zaposlenih v državnem zboru? V službah državnega zbora je zaposlenih okrog 350, 340, 350 ljudi in te službe so izredno pomembne. Ne samo za celo delovanje, ne, ustroja, ampak tudi zato, da zakonodajni postopek teče, da dobimo od zakonodajno-pravne službe kvalitetna mnenja o predlogih zakonov, da imamo urejeno mednarodno dejavnost, ker državni zbor je tudi mednarodno dejaven. Ne, temu je namenjena tako imenovana parlamentarna diplomacija, to se pravi, ni samo vlada tista, ki ustvarja zunanjo politiko, pravzaprav bi zunanjo politiko morali ustvarjati poslanke in poslanci, ker samo oni so predstavniki pravi, neposredni, če temu tako rečemo, predstavniki ljudstva in izvajajo zunanjo politiko, kakršno je nekako živi tudi med ljudmi, ne, kako si oni predstavljajo naše ravnanje države na mednarodnem parketu. Potem imamo seveda raziskovalni oddelek, ki dela raziskovalne naloge, tudi to potrebujemo, ne, primerjalno pravne preglede, to se pravi, kako so določene stvari urejene v drugih državah, potem pa še vse tiste službe, ki zraven pridejo, ne, od informacijske do varnostne in podobno. Komu je pravzaprav, veliko krat so razprave, komu je poslanec pravzaprav odgovoren? Kandidira na listah strank ali je možno, da ko je izvoljen, reče, zdaj pa jaz ne bom pri tej stranki, v tej poslanski skupini, grem zase? Ja, seveda je možno. To se tudi dogaja, ne? Se tudi tukaj zgodilo že v tem sklicu državnega zbora.
ljudje se spreminjamo, lahko se spreminjajo naša stališča. Zaželeno seveda ni strani političnih strank, da se to dogaja, ker se potem poslanske skupine, ki ponavadi predstavljajo poslanke in poslance ene politične struje, ene politične stranke navadno, ne, seveda si tega stranke ne želijo, zaradi tega, ker se potem manjša poslanska skupina in s tem se tudi manjša lahko moč koalicije, ki jo vlada potrebuje za to, da lahko dobro in učinkovito izvršuje svojo politiko, ampak se pa zgodi in poslanec lahko sicer ostane član neke poslanske skupine ali pa izstopi iz poslanske skupine. Če iz poslanske skupine izstopi, je ali samostojen nepovezan poslanec ali pa se zgodi, da celo dobimo poslansko skupino nepovezanih poslancev. Zdaj, odgovornost je verjetno politična, a ne, bolj in sicer to zdaj, kakšna so razmerja v stranki in kako stranka na to gleda. Tisto, kar se pa meni zdi bolj pomembno, je pa odgovornost do volivk in voljivcev. Ker se pravi, ta je osnovna voljivci, načela. Seveda, volivke in voljivci izvolijo poslanko in poslanca, čeprav današnji trenutni volilni sistem pri nas ni oseben, toliko kot bi si želeli, ne, ljudje volijo bolj politične stranke kot pa osebe. In bi želeli to zdaj seveda nekako s koraki, prvim korakom uvedbe preferenčnega glasu popravljati. In poslanec oziroma poslanka, ki ne izpolnjuje volje, želja svojih voljivk in voljivcev, lahko potem kaznovana na naslednjih volitvah. Z neizvolitvijo. Tako, ena od služb je zakonodajno-pravna služba. Res je. Razlaga tudi zakonodajo in predpise. Ali lahko tudi državljani ali pa druge ustanove, recimo ne iz državnega zbora, prosijo za razlago teh razpisov? Načeloma ne. Zakonodajno-pravna služba daje mnenje o predlogih zakonov. Pravi, oziroma tisto, in, drugih procesi, aktov, in drugih aktov. Ne? To se pravi, mora biti že nek predlog vložen s strani seveda vlade, 5000 volivk oziroma volivcev ali državnega sveta, če vloži predlog zakona ali pa poslanca. In takrat, ko je nek predlog že vložen, zakonodajno-pravna služba poda mnenje o skladnosti tega predloga z ostalimi zakoni in z ustavo. To je zelo pomembno, ker namreč mnenje zakonodajno-pravne službe, po mojem mnenju, je treba upoštevati v največji možni meri. Ampak še neredno, ha? Ni obvezno, ne, ampak potem se lahko zgodi, da sprejmemo zakon, ki je v neskladju z ustavo. Ne? In na to nas že prej opozori zakonodajno-pravna služba, da se potem tak predlog, ki bi lahko bil v neskladju z ustavo ali pa prihaja do nekih diskrepanc z drugimi pravnimi akti, lahko pade potem na ustavnem sodišču. Ne? Tako da prav je, da se to mnenje upošteva in da se potem zakon oziroma predlog zakona tudi ustrezno popravi. Razna delovna telesa so, poslanci so seveda člani posameznih delovnih teles. Zdelo se mi je pa zanimivo, da lahko tudi poslanec, ki ni član določenega delovnega telesa ali pa komisije, prisostvuje take komisiji. Res je. Poslanec oziroma poslanka lahko prisostvuje kateremukoli delovnemu telesu. Tudi jaz sama sem že člana na sejo katerega od delovnih teles in sem tam tudi govorila. Nimam pa glasovalne pravice. Glasovalno pravico imajo samo člani delovnih teles. Mogoče bi na tem mestu opozorila nekaj, kar že nekaj časa opozarjam, namreč nepovezani poslanci pa niso člani delovnih telesa, ne? Ker to članstvo pripada po poslovniku državnega zbora poslanskim skupinam. In tako imamo trenutno v državnem zboru, imamo poslanke, oziroma eno poslanko imamo in poslance, ja, še te tri, ki so na zadnje bili na nek način kaznovani strani svojih poslanskih skupin, da niso več člani delovnih teles, kar pomeni, lahko pridejo razpravljati, ne morejo pa glasovati. No, moje mnenje pa je, da je dolžnost in pravica vsake poslanke in vsakega poslanca, ne glede na to, ali je član neke poslanske skupine ali ne, da je član vsaj enega delovnega telesa, da ima torej glasovalno pravico. Ker po naši ustavi je vsak poslanec samostojen. A ne? To se pravi, ni vezan na nobena navodila. Ja, seveda, poslovnika, veste, državnega zbora je pa pravni akt, jaz mu veliko krat pravim, nepopoln pravni akt, ker nima sankcij.
A ne, ima določena pravila, ampak če sta pravila prekršena, ni sankcij. In ta poslovnik si zato, ker ga pač uporabljajo politiki, a ne, lahko tudi vsak razlaga po svoje in se ga razteguje kot en tak žvečilni gumi. A ne. Tako da meni osebno ni ravno ljub pravni akt. No. Dobro, se pravi, ga bo treba spremeniti, če drugače ne. Ja, seveda, zdaj spreminja se pa kar težko, a ne, za višjo večino. Kar je verjetno tudi prav, ne, da ni kar tako... To je res, predvsem pa se mi zdi, da bi naš poslovnik bil potreben take dovolj temeljite obnove, da bo tudi bolj pregleden. Zdi se mi precej nepregleden in konfuzen včasih, no. Tako da bi si želela, da bi bil bolj podoben tistim proceduralnim aktom, ki sem jih bila jaz bolj vajena. Ne? To so civilni postopek, kazenski postopek in tako naprej. Kdo predlaga točke dnevnega reda zasedanj in zakaj so tako obsežna zasedanja? Kdo je pravzaprav v kolegiju? V kolegiju predsednice državnega zbora so vodje poslanskih skupin. Se pravi, vodje poslanskih tako skupin. Tako je. Zdaj, dnevni red je v moji pristojnosti. Zdaj, o tem ali, oziroma odločajo na seji kolegija predsednice državnega zbora, pa vodje poslanskih skupin. Jaz tam nimam glasovalne pravice, kar je sicer lahko na nek način za nekoga absurdno, ampak tako je. Precejšna moč v državnem zboru je v rokah vodi poslanskih skupin, predvsem vodje največje poslanske skupine. Predsednik ima tukaj edino nekako diskrecijo pri dnevnem redu, to se pravi, kdaj bo kakšnega od predlogov uvrstil na dnevni red, pa tudi tukaj seveda se pazi na to, da gre vse nekako tako, kot je treba po vrsti. Tako da o dnevnem redu delovnih teles, sej delovnih teles, tam pa tudi odločajo predsedniki te delovnih teles. Seje delovnih teles so zelo obsežne zato, ker tam niso poslanke in poslanci omejeni časovno. To se pravi, njihove razprave niso časovno omejene, medtem ko na plenarni seji so časovno omejene, pa je tudi prav. A ne? Delovna telesa so namenjena temu, da se tam tematika res razgrne in da lahko vsakdo pove, kar želi. Tako da teoretično, a ne, bi lahko trajala seja delovnega telesa tudi več dni. Ne? Ampak se morajo potem na koncu sporazumeti in ko glasujejo pred vlada večina. Seveda, ne? Mislim, ko glasujejo. Ne? In zdaj določen akt ali pa spremembe oziroma amandmaji so sprejeti, če za nje glasuje večina. No, zasedanja so tudi zelo obsežna, dolga. Kako to, celodnevna, nočna? Ja, veste, zasedanja na plenarni, če govorimo o plenarnih sejah, ta so ponavadi en teden v mesecu, ponavadi je to zadnji teden v mesecu, lahko je tudi drugače, ampak navadno je tako in trajajo od ponedeljka do petka. Začnejo se v ponedeljek s poslanskimi vprašanji in sicer najprej poslanska vprašanja predsedniku vlade, potem poslanska vprašanja ministricam in ministrom in potem se nadaljuje za obravnavo predlogov aktov, ki jih pač mora državni zbor obravnavati. Tako da, če recimo jaz, ko pogledam dnevni red, se mi niti ne zdi zdaj, da bi bila tako obsežna, ker so res časovno omejena. Ne? In se poslanke in poslanci tega držijo, oziroma tudi poslanske skupine, ki najavijo čas za razpravo, pravo se držijo teh omejitev. Se pravi, je treba točno tako, kot si rekel, napovedal, samo replika je dovoljena? Replika je dovoljena, ampak tudi replika, tiste 3 minute, se odšteva od skupnega časa poslanske skupine. Edino, ker se ne odšteva, so proceduralna vprašanja, oziroma takrat, ko slišite, ko se poslanka ali pa poslanco glasi in reče postopkovno, ne, to je pa na plenarni seji najbolj zlorabljen institut, namenjen temu, da bi se pogovarjali o uporabi poslovnika, ponavadi pa govorimo o vsem drugem. Tako. Kako sicer ocenjujete raven razprave? Ne? Včasih je... Sicer ljudje raje gledajo tam, ne, ko se kaj imate... dogaja. Ja. Jaz mislim tako, da je kultura govora v državnem zboru vse dvignila glede na prejšnje sklice, vsaj tako mi govorijo tudi službe državnega zbora. Nikoli ne bomo zdaj dosegli popolnoma kulturne razprave, tudi
mislim, da ni smisel zdaj, da bomo pa vsi ne vem kako lepo rečili, a ne. Včasih tudi mora biti kakšna malo bolj zasoljena, a ne, tudi zato, da ima učinek. Ne. Jaz imam rada tudi humorne vložke, ne, sem videla, da bolj uspem s tem, ne, kot pa z nekim kaznovanjem, ne, mogoče s humorjem, dosti več doseže. Je pa treba res pa paziti, to sem pa tudi že opozorila, da pa ne preidemo na neko osebno žaljenje. Ker to pa ni v redu. Ne. Ampak vam kar znajo reči, gospa predsednica, ne, tako vi ste tole ne delate v redu, ne? Ja, seveda, tudi povejo, jaz tudi sprejmem, lejte se, tudi jaz ne delam vsega prav, ne, absolutno ne. Znajo pa reči tudi, spoštovana predsednica, najlepša hvala, ne, tako da oboje imamo, ne, seveda. Lejte, normalno pa, ne, da ko jaz recimo nekaj odločim tam na seji o nekem proceduralnem vprašanju recimo, ne, ali pa koga malo karam, pa dam opomin. A pošljete ven iz dvorane? Iz dvorane še nisem nobenega poslana, sem pa nekoga posedla, ja, tisto je bilo sprejeto z neodobravanjem, ja. Pošiljam pa ne iz dvorane. So mi tudi rekli, da čeprav je možnost, ne, v poslovniku, da se to tudi odredi, pa je to malo težje izvršljivo, ne. Če poslanka oziroma poslanec noče sam iz dvorane, ne, ga težko odnesemo ven. Tako ena takšna vprašanje, ne, kako beležite prisotnost poslank in poslancev? Dobro, na glasovanju se točno ve, ampak sicer koliko so v službi, kaj počnejo takrat, ko so v službi? Veste, zdaj seveda, ali so oni takrat, ko niso v službi ali ne, jaz to ne vem. Ampak moram pa reči, da kolikor videvam poslanke in poslance, so kar vestno opravljajo svojo službo. O ponedeljkih sicer delajo v svojih okrajih in ponedeljki so tudi namenjeni temu, da se dela na terenu, to se pravi v njihovih poslanskih pisarnah. Na plenarni seji sem pa jaz, ja, imela enkrat en popadek, ne, ko sem pač zahtevala prisotnost in je bilo ogromno enega negodovanja, ne, glede tega in sicer kar z strani vseh, ampak so potem videli, da so pa ljudje to sprejeli z velikim odobravanjem, ne, in sedaj moram reči, da se poslanke in poslanci udeležujejo seji, pridejo na sejo, to se pravi tudi takrat, ko ni glasovanja, potrdijo svojo prisotnost, je pa res, da nikoli ni bilo mišljeno in tudi ni možno, da bi poslanke in poslanci vsi ves čas sedeli v dvorani. Prvič zaradi tega, ker imajo druge obveznosti, tudi sama jih imam. Drugič pa zaradi tega, ker so poslanke in poslanci tudi strokovnjaki na različnih področjih. A ne? In zdaj, če je nekdo strokovnjak recimo za kmetijstvo, bo težko sodeloval v razpravi, kjer se bo govorilo o energetskih vprašanjih. No, mediji sicer kar redno poročamo o dogajanju v državnem zboru, ampak vendarle bolj o tistih bolj vidnih ali pa aktualnih ali pa spornih temah. Predlogov, gradiva je pa ogromno, ne? Ja. Državni zbor sicer ima spletno stran, na kateri je kar v bistvu vse, ne? Ja. Se vam zdi, da se vse državljani, državljanke dovolj zanimamo tudi za vse ostalo? Pa jaz mislim, da vedno bo tako, da se bodo državljanke in državljani zanimali za bolj pereča vprašanja. Ne? To je logično. Neki popravki zakonov, ko se zakon recimo minimalno spreminja zato, da se uskladi z evropsko zakonodajo, tam se ne od nikoga ne pričakuje, da bodo državljani se res za to bolj zanimali. Ne? Lahko gre res za take popravke, ki seveda niso medijsko odmevni. Ne? Tako da imam občutek, da pri nas se kar zanimajo ljudje za politiko, manj je tega med mladimi, tukaj bi bilo treba uspodbuditi mlade, da so bolj aktivni, ampak morajo pa tudi državljanke in državljani videti, da njihov glas nekaj pomenijo, ne? Da če se oglasijo, da to ima tudi nek učinek. Tako da mislim, da ljudje to pogrešajo, ne? In včasih postanejo potem pasivni, ker pravijo, je tako brez veze, ne? Če se oglašam, sej pa nič se ne bo spremenilo. Enaki, ne? To je tudi tak... Ja, pa vsi so enaki. Ne? Ampak veste, jaz bi se kar strinjala z Bismarckovo
izjavo, ne, da politika je umetnost možnega. Ne. Ko prideš v politiko, bi res želel na hitro spremeniti stvari, ampak ne gre. Ne. In tudi je prav, da se ne spreminjajo zelo na hitro, morajo pa se spreminjati, tu korak s časom seveda. Zato, ker ljudje smo različni, imamo različne interese in politik mora biti tudi dober medijator in mora znati prisluhniti različnim skupinam ljudi in potem iz tega izluščiti neko skupno dobro. No, je pa, ima državni zbor še vedno dneve odprtih vrat, ne? In pa zelo veliko obiskov, tudi ti dogodki so zabeleženi in zelo različni posamezniki, institucije vas obiskujejo. Ja, zdaj nas tudi veliko šole obiskujejo, tega sem zelo vesela, da pridejo šolari, osnovni, z osnovnih šol tudi, ne, ne samo srednje študenti. In v bistvu, da se tudi učijo v šolah, ne, jaz vem, da takrat, ko sem še shodila v šolo, se tega nismo učili, zdaj pa se, ne, o državnem zboru, o tem, kaj delamo, o zgodovini parlamentarizma in o delitvi oblasti v demokratičnih družbah. Kako zanimivo vprašanje zastavijo. Se spominjate kakšnega posebnega? Ja, zelo jih zanima, take se veste, kako vzdržujem red, ali kdaj koga kaznujem in podobno. Ne. To šolari ponavadi ne, zastavljajo taka vprašanja. Ne bova zdaj zelo o teh aktualnih temah, ampak vendarle, glede na to, da ste bili tudi sodnica, sodniška stavka, kako je to možno? Mislim, možno seveda je, ne, ampak da tako dolgo se nek problem ne reši. Da... To je v bistvu, moram reči, da sem precej žalostna zaradi tega, ker jaz sem podpornik tega, da se sodnikom seveda plače uredijo. Zelo dobro se zavedam tega, se sem sama bila ena od njih, ne, da so plače sodnikov pri nas podpovprečne, če se gleda, kakšne so plače sodnikov v Evropski uniji. Tudi, če jih primerjamo z državami Zahodnega Balkana, so izredno nizko in demokratična država in pravna država si ne sme privoščiti slabo plačanih sodnikov. Ker eden od stebrov sodniške neodvisnosti tudi materialna neodvisnost. Ne? In to tudi zagotavlja, da sodniki potem niso podkupljivi, niso podvrženi korupciji in tudi to, tega se je treba zavedati, da sodniki imajo v ustavi prepoved opravljanja drugih dejavnosti. Razen tega, da morda lahko napišejo kdaj kakšen strokovn članek ali pa predavajo drugega ne smejo početi sodniki, ne? In to prepoved imajo v ustavi. In zato, ker njihove plače tudi niso primerljive s plačami funkcionarjev drugih dveh vej oblasti, je treba to urediti. Seveda pa razumem tudi vlado, ki se trudi z urejanjem plač v celotnem javnem sektorju in tega, da če bo eni skupini ljudi popustila in uredila njihova razmerja prej, bo imela lahko na cesti pravzaprav, a ne, in stavkovni val drugih skupin. S tem, da spet pa razumem sodnike, ki so funkcionarji, niso javni uslužbenci, a ne. Pa seveda potem spet razumem vlado, ki ne pristane na izsiljevanje. Ne? Sicer ampak sodniki bodo rekli nismo, ampak s tistim, ko so rekli, bojkotirali bomo evropske volitve, takrat so se zelo približali izsiljevanju. Ne? In sodniška stavka, to je tudi ena od stvari, ki je zelo sporna. Ne? Sodniki nimajo pravice do stavke in se pač na nek svoj način potem borijo, ne? Za svoje pravice. Seveda, nekaj, kar lahko povsem razumem in lahko tudi sama rečem, da se mi zdi legitimno. Ne. Ampak zakaj to več, to je tako večletni problem? To ni, ja, seveda, to ni problem te zakaj, vlade. Zakaj recimo ja, se ni to urejalo? Ja, če ne vem, ostaneva veste, pri sodnikih. Tako bom rekla, ne, pod prejšnjo vlado si sodniki niso upali dvigniti glave. Kaj to pomeni? To pomeni, da je prejšnja vlada bila veliko bolj avtoritarna kot ta. Ne? Zdaj pod to vlado dvignejo glavo, ne? So tudi zelo glasni, ne? Tudi zagrozijo kdaj s čima. Ne? Tako da, lejte, sodniki morajo biti ljudje s hrbtenico. Ne? In mislim, da je prav, da opozarjajo na nepravilnosti, tudi tako, da se oglasijo zelo glasno, ampak ne samo takrat, ko gre za njihove plače. Prav je, da se oglasijo, ko zaslutijo, da prihaja do kršitev ustave, predvsem tistega dela ustave, ki določa človekove pravice in temeljne svoboščine.
da takrat zelo glasno opozarjajo, ne? In da so glasni tudi takrat, ko so neizvršene druge odločbe ustavnega sodišča, ne samo tista o njihovih plačah. Jih je pa kar nekaj, ne? Ampak to je zdaj spet ena druga tema, o kateri bi lahko dolgo govorili. Afera sodna palača, a vas je presenetila, samo to tako bom rekla, no? Ja, me je malenkost presenetila. Jaz sem pričakovala, da se bo šlo v rešitev sodniških prostorov oziroma te prostorske stiske, predvsem ljubljanskega sodišča oziroma ljubljanskih sodišč, da se bo šlo na drug način, z novo sodno stavbo. In potem je pač to šlo v ta nakup te stavbe. Tako da, ja... Sem bila, moram reči, presenečena, ne zdaj seveda nad veljavnostjo ali pa neveljavnostjo pogodbe. To sem vedela, da vsaka pogodba se pač lahko izpodbija na tak ali pa drug način. Je pa res, da se pričakuje od države, a ne, da bo skrben gospodar. Kaj in kdo je tukaj imel vse prste vmes, morda tudi prste v marmeladi, to je zdaj seveda stvar, ki jo morajo raziskati organi pregona. In jaz verjamem, da je to precej boleča stvar. Zdaj, ali je prišlo tukaj, kot sem rekla, do koruptivnih ravnanj, to pa upam, da bodo organi pregona svoje delo opravili in da ga bodo opravili predvsem učinkovito in predvsem hitro. No, obeta se nam tudi kar nekaj referendumov. Kdo pa odloča, kdaj bo referendum, ali bodo vsi trije naenkrat, oziroma ne vem zdaj točno, kaj je zadnja številka? Ja, na zadnje 9, pa mislim, da zdaj 8, ker o enem smo že odločili, a ne, in zavrnili zahtevo za referendum, to je bil referendum o energetskem zakonu, govorimo zdaj o posvetovalnih referendumih seveda. Državni zbor odloči, to se pravi, kdaj bodo ti referendumi oziroma razpiše referendume. Zdaj, ali bodo referendumi takrat, ko bodo tudi volitve v Evropski parlament, ali bo šlo za en poseben referendumski dan, o tem še odločitev ni padla. Oglašajo se pa različni deležniki, ne, pri tem, med drugim tudi državna volilna komisija, ne, ki pravi, da bo imela tehnične težave, ne, če bomo imeli vse referendume potem še na dan evropskih volitev. Precej je bilo to razburjenje glede tega predloga zakona, urejanje pravice do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Mogoče, kakšno je vaše osebno mnenje, vas bom zdaj vprašala? Moje osebno mnenje je, da naj se vsak človek odloči, da naj ima pravico do tega, da tudi odločitev o končanju svojega življenja, končanju svojega trpljenja pravzaprav, a ne, odloča sam. Da se pa to uredi na način, da ne bo zlorab in da bo o tem res odločal sam in bo to njegova volja, zato pa moramo poskrbeti z ustreznim zakonom. Bila je sprejeta tudi novela zakona o volitvah v državni zbor, ki je pa zelo zanimiva, Volilno pravico so dobile tudi osebe, ki so zaradi intelektualnih in psihosocialnih ovir postavljene pod skrbništvo. Ja. Se pravi, za katere ljudi gre, zakaj je to pomembno, ker tudi vi ste javno izpostavili, da je pomembno to? Ja, tukaj gre za osebe, ki jim je bila odvzeta volilna pravica. Ne? Volilna pravica pripada vsakemu, govorimo zdaj seveda o aktivni in pasivni volilni pravici, vsakemu državljanu nad 18 let nekaterim pa je bila ta volilna pravica oduzeta. To je bilo mogoče, če je bila oseba zaradi ovir v psihosocialnih ovir, ne, ali pa ovir v duševnem razvoju postavljena pod skrbništvo. Ni bilo vsakemu, ne, ni vsaki osebi, ki je postavljena pod skrbništvo, bila vzeta tudi volilna pravica. To ne gre avtomatsko, ne, in ni smelo iti avtomatsko. Odvzem poslovne sposobnosti prej in sedaj postavitev pod skrbništvo se je vedno zgodilo sodno odločbo. In takrat, ko je sodišče o tem odločalo, je odločalo zraven še, če je imelo seveda ustrezen predlog, tudi odvzemu volilne pravice. In sicer, ne glede na to, da je bila osebi odvzeta poslovna sposobnost, je bilo potrebno posebej ugotavljati, ali je taka oseba sposobna razumeti pomen in namen volitev. Veliko krat seveda se je zgodilo, da oseba tega ni bila sposobna, ne bila vzeta še volilna pravica, kar se je potem zaznamovalo tudi v ustreznih registrih. In sedaj smo se pa mi, Slovenija, pridružili skupini držav, ki volilno pravico več ne posega.
To se pravi, gre za ustavno pravico, ki jo ni možno več oduzeti, če jo oseba ne more izvrševati zaradi nekih ovir, potem jo pač ne bo izvrševala. Če jo pa želi izvršiti, potem pa naj jo tudi izvrši. Oseb, ki so bile postavljene pod skrbništvo in jim je bila vzeta volilna pravica, ni bilo toliko, da bi zdaj lahko govorili, da bo prihajalo do ne vem kakšnih zlorab. Da vpliva na rezultate. Tako, tudi. Mislim, da je bilo teh oseb tam blizu 4000. Vsem tem osebam je volilna pravica sedaj vrnjena. In jaz verjamem, da bo to zelo vplivalo tudi na njihovo dostojanstvo in na mnenje o samem sebi in da se bodo počutili bolj polnopravni člani naše družbe. In prav je, da če želijo iti na volitve in seveda izvoliti oziroma dati glas svojemu predstavniku, naj to tudi storijo. Veliko je bilo razmišljen, da bi tudi pri nas oziroma da bi pri nas že mladim od 16. leta dali volilno pravico? Ja, s tem se seveda želi vključevati mlade v upravljanje državnih zadev, tako da jaz tukaj ne vidim nič spornega. Seveda, ob ustrezni izobrazbi nekako ne, bi si želela, to je pa seveda stvar našega šolskega sistema, da mlade ljudi spodbuja in pa tudi ustrezno izobrazi o delovanju države. Prej ste že omenili mednarodno delovanje parlamentov. Torej, na katerih ravneh se srečujete predsedniki parlamentov, tudi poslanci? Ja, zdaj veliko se srečujem seveda s svojimi pandani, to so ostali predsedniki parlamentov. Kako ste rekli pandan? To so pandani, ja, to so tisti ljudje, ki so na isti funkciji. S predsednicami in predsedniki parlamentov evropskih držav zelo veliko, tudi drugih držav se veliko srečujem. Sicer pa parlament deluje tudi, ta parlamentarna diplomacija deluje tudi na ravni poslank in poslancov, ki se vključuje tako imenovane skupine prijateljstva. Skupine prijateljstva z določeno državo. Mi imamo kar veliko skupin prijateljstva v parlamentu, recimo skupina prijateljstva s Hrvaško, pa z Italijo, pa Švedsko, Belgijo, tako naprej. Ponavadi je predsednik skupine prijateljstva poslanec oziroma poslanka, ki ima neko posebno vest to državo, in želi ustanoviti tako skupino. In potem tudi v drugih parlamentih imajo te skupine in se potem te skupine med seboj povežejo. Se pravi, to je bolj vsebinsko verjetno. Kaj pa, ko predsedniki parlamentov razpravljate o delovanju svojih parlamentov, kaj ugotavljate? Ali tudi kakšne take konkretne težave morda rešujete? Mi se pogovarjamo veliko o mednarodnih zadevah. Tudi predsedniki parlamentov se srečujemo in pogovarjamo o vlogi nacionalnih parlamentov pri vojni v Ukrajini. Kako bi mi kot predsedniki parlamentov lahko odločilno vplivali na celotno situacijo. Jaz bom sedaj v juniju, sredi junija, organizirala konferenco, mednarodno konferenco, na katero bom povabila ženske predsednice parlamentov držav Evropske unije in na kateri se bomo pogovarjali o humanitarni krizi v Gazi. In želim si, da s to konferenco ženske dvignemo glas in povemo drugim odločevalcem, ki so močnejši na mednarodnem področju, da to, kar se zdaj dogaja, je nesprejemljivo. To, da gledamo ubijanje civilistov, seveda ob tem, da vsakdo zagovarja pravico vsake države do obrambe, ampak obramba ni več, ne moramo več govoriti o obrambi takrat, ko je presežena. In sploh, ko gledamo ubijanje otrok, kaj takega je nesprejemljivo, zato ni opravičila nobenega in čas je, da dvignemo glas, široko odpremo oči in rečemo ne. To je treba ustaviti in res, res se je treba začeti pogovarjati o sobivanju ljudi na tistem ozemlju. Bližnji vzhod je vedno bil problem, to ni od včeraj, to je zelo nestabilno področje že od vekomaj. In Slovenija podpira rešitev dveh držav na tem območju. Tudi sama sem podpornica dveh držav in si res, res želim, da bi upam še za časa mojega življenja, prišlo do neke rešitve za ljudi na tistem območju. Srečali ste se s predstavnicami humanitarnih organizacij palestinske Women in the Sun in izraelske Women Wage Peace. Ja. Kako
Ne, očitno ste pa na tem področju lahko ženske prišle skupaj ja, in poglejte, se tam so pogovarjale. Se ženske z različnih strani povezale, gre sicer za humanitarne organizacije, ampak oboji si želijo miru. Ne? Te ženske ne želijo več pošiljati svojih sinov v vojno, te ženske ne želijo več gledati svojih ubitih otrok ali pa iznakaženih otrok ali pa da se vračajo moški bolni iz bojišč in podobno. Te ženske res želijo mir in mislim, da je čas, da tudi njih zdaj začne nekdo poslušati. In predstavnice obeh organizacij, ki ste jih omenili, bom povabila tudi na to konferenco. In res, res si želim, da ima tudi nek učinek, ne? Da ne bomo samo pogovarjali se, pa sprejeli neko resolucijo, ampak da nas vzamejo resno. Da nas tisti, ki sedaj podpihujejo ne, eno ali pa drugo stran, da nas vzamejo prekleto resno. Kako ocenjujete položaj žensk v Sloveniji? Zdaj, pravno formalno bi rekla, da je vse lepo urejeno, a ne? V raznih postopkih, tudi kazenskih, pa vidimo, da odnos vendarle v družinah tudi še ni enakopraven in podobno. Ja, ja, seveda. Sej verjetno bo še kar preteklo nekaj vode, a ne? Da bomo enakopravni. V teoriji izgleda vse v redu. V praksi je seveda drugače. Zakaj? Še zmeraj smo mi patriarhalna družba. Ne? Še zmeraj tega, kakšne vloge bodo prevzeli moške in ženske, odvisno dosti od vzgoje. Predvsem primarna družina ima tukaj veliko vlogo. Če bomo in ko bomo začele ženske vzgajati razsvetljene moške, to se pravi moške, ki bodo sprejemali svoje ženske partnerice popolnoma enakopravno, takrat bomo pa mi res prišli do tiste enakopravnosti, ki si jo želimo. Bo pa ta proces še trajal nekaj časa. Verjetno to velja tudi, ne, potem za svetovno politiko in te, ko razmišljamo, kako so lahko tako kruti tudi moški, ne nazadnje, tudi države. No, se gre na nek način tudi za državni terorizem, bi človek rekel. Ja, ni lahko biti ženska v delu sveta, tudi v današnjem času v delu sveta, kjer recimo ne moreš niti na ulico brez tega, da bi imela zraven moškega ali pa da ti moški dovolijo. Ne. Ni lahko biti ženska v tistem delu sveta, kjer ne moreš pokazati kakšnih rdečih čevljev, ker ne smeš pokazati niti svojega obraza, svojih ustnic recimo, las. Pa ne želim tukaj polemizirati oziroma nikakor se vtikovati v neko versko problematiko, ne? Da tista ženska, ki to želi, ki s tem izraža tudi svojo versko pripadnost, to je absolutno nekaj, kar jaz spoštujem. Tako da vam bom pa tako povedala, ne? Sem pa v bistvu tudi jaz že srečala moške, a ne, ki se ustrašijo odločne, inteligentne ženske. A ne? In znajo biti potem precej zoprni. A ne? Ampak sem pa srečala in srečujem tudi vedno več odločnih, razsvetljenih moških, ki se povsem zavedajo, da smo na svetu ženske in moški, 50-50 približno nas je, a ne? In tako bo tudi ostalo in zato je prav, da vsi so ustvarjamo in so odločamo na našem svetu. Ker je pomembno, svetu. Da smo ljudje, a ne? Zato se Seveda. Tudi reče človekove pravice. Tako je. Kot predsednica državnega zbora veliko potujete po Sloveniji, zagotovo več kot ste prej. Ne? Kaj ugotavljate? Vas je kaj presenetilo? Se vam zdi, da je Slovenija veliko večja, kot se zdi na prvi pogled? Mene predvsem preseneti izjemna pozornost in pa veselje ljudi, ko pridem. To me res preseneti in to, da dobivam toliko spodbud in toliko nekih lepih besed. In sem tega izjemno vesela in ravno to mi daje zagon in moč, da grem naprej. Tudi meni je veliko krat težko, tudi mene kaj prizadane, ne? Ampak potem, ko vidim predvsem tudi strani žensk, pa tudi moških, a ne? Ampak ko vidim tudi ženske, a ne? Kako so nekako zadovoljne, a ne? S tem, kar počnem, mi to daje izjemno moč, da nadaljujem. Kako se soočate s temi negativnimi komentarji? Najprej mora verjetno človek to preboleti in se sprijazniti. Ja, ja, najprej je nek krst, ne, ko to vidiš, ne, seveda nisi tega navajen, ne, predvsem tudi kakšne laži znajo zelo boleti ali pa kakšne res, res grde opaske, ampak potem enostavno se zaveš svoje vrednosti in se s tem
preprosto več ne ukvarjaš. Tega ne bereš, ne razmišljaš o tem, ampak svoj fokus usmeriš samo na dobro. In da ne bova pozabili še na eno obletnico letošnjo, to je 20-letnica vstopa Slovenije v Evropsko unijo, zagotovo se tudi vi strinjate s tistimi, da je razvoj Slovenije bil boljši, kot če ne bi bila članica Evropske unije. Seveda, Evropska unija nam daje marsikaj, ne samo gospodarsko rast, zaščiteni smo bolj, vključeni smo bolj, tako da nekega drugega scenarija kot to, da se Slovenija priključi Evropski uniji, mislim, da ni, oziroma je vsak drug scenarij slabši. Evropska unija je konec koncev nek garant za to, da se spoštujejo temeljne civilizacijske pridobitve, ki smo jih dosegli kot človeštvo, da imamo demokratično ureditev in da to svojo ureditev tudi ščitimo pred državami, ki so še vedno bolj avtokratske. Zato je tudi pomembno, da Evropa ne ostane pri obsegu, kot je sedaj, ampak da dopušča oziroma sprejme tiste države, ki želijo postati njene članice, seveda ob tem, da pa morajo tudi te države izpolniti svoje obveznosti in pokazati, da želijo biti demokratične, da želijo da v njih prevladuje vladavina prava in se tudi zavežejo, da bodo to spoštovale naprej. Kako pomembne so volitve v Evropski parlament? Vemo, pravijo vse institucije, da je to zelo pomembno, ampak ljudje potem rečejo, kaj je teh 9 slovenskih poslancev v 720 članskem Evropskem parlamentu? Ampak, veste, potem, če ne gremo na volitve, recimo v tem primeru evropske volitve, bomo težko jamrali in kritizirali, kaj se recimo odloča v Evropi. Prav je, da gremo in da se zavedamo, da tudi teh 9 poslank in poslancev je izjemno pomembnih, ker so oblikujejo evropsko politiko in evropsko zakonodajo in ta evropska zakonodajo se oblikuje slovensko zakonodajo in slovensko politiko. In zakaj je zelo pomembno, da gremo predvsem na tele evropske volitve, ki jih bomo imeli 9. junija? Zaradi tega, ker v Evropi še vedno živijo ideologije, ki bi morale biti že zdavnaj pokopane, ki so prinesle samo tragedijo človeštvu. Govorimo o ideologijah živečih v času druge svetovne pred in pa v času druge svetovne vojne, ki so pobile ogromno ljudi, ki sejejo sovraštvo in mržnjo. Skrajno desne ideologije so spet v vzponu. In če ne želimo, da se nam kakšna tragedija ponovi, potem moramo zaščititi naše vrednote in moramo iti na volitve in voliti za tiste, ki propagirajo demokratičen in evropski način življenja. Zanimivo je, se že slovenski pregovor pravi, zgodovina je učiteljica oziroma iz zgodovine se potem nič ne naučimo, zgodovina se ponavlja. Ja. Se pravi, tudi če se prepričujemo, da nekaj ne bo peljalo v neko smer, ja. Zgodovina običajno pravi drugače. Ja, res je tako. Res je tako, veliko krat nekako dajemo na stran misli kot, sej se ne bo nič zgodilo hudega, pa se potem to vseeno zgodi, pa še takrat potem znamo včasih oči zapreta. Res je, zgodovina je učiteljica življenja in zato se jaz prizadevam tudi, da bi se ljudje učili iz zgodovine in da bi se tudi kaj naučili iz zgodovine, ker se ponavlja. Hvala Bogu, sicer z razvoj gre naprej, k recimo temu vedno večji relativni svobodi človeka, ampak to je izjemno počasen proces in gre čez velike preizkušnje. A veste, Vajmarska republika v Nemčiji pred drugo svetovno vojno je bila demokratična država, poznala človekove pravice, temeljne svoboščine, jih spoštovala, Potem je prišla ena oseba, ki polna mržnje, polna sovraštva, ki je uspela prepričati prebivalstvo, da je za vse njihovo gorje po prvi svetovni vojni kriva ena skupina ljudi, ki jo je pač treba izbrisati. In ljudje so to kupili, sploh v času gospodarskih kriz, vojn, epidemij, so ljudje zelo dojemljivi za take ideje. In zelo lahko je svoje težave potem projicirati na
nekoga drugega, ga okriviti za vse to in potem kaznovati. Ne? Namesto, da bi se v bistvu sami začeli spraševati, kako bi lahko svet bil boljši. Centri moči so sicer tudi kje drugje, a ne pa nevidni in tako. Ja, ampak, tudi res je. Ja. In bodo prilezli na plan takrat, ko bo situacija ugodna. In to je v teh treh primerih. A ne? Epidemija, vojna in pa gospodarska kriza. No, deluje tudi društvo poslancev 90, a ne? Res je. A je to v okviru državnega zbora? Ne, to je posebno društvo, tam so združeni poslanci iz prejšnjih sklicev, gospod Podobnik, Marjan Podobnik jih vodi in je pa res, da se pa tudi v državnem zboru večkrat srečamo in jim gremo tudi naproti, kadar želijo imeti kakšno prireditev. Kako pogosto pa nastopa pevski zbor Kvorum? Ja, zdaj kar pogosto. Ja, se je kar obudil in imamo različne prireditve, recimo sploh po kakšnih kulturnih, ne, kulturnem prazniku ali pa drugih kulturnih prireditvah pride pevski zbor, naš pevski zbor, zelo dober je in takrat nastopa in nam pokaže, kaj so se naučili. Tako. Kaj vas osebno, zasebno najbolj polni srečo z energijo? Oh, seveda moja dva otroka, ki me izjemno polnita, ampak tudi praznita, ne, moram reči, ste na pragu pubertete, tako da mi tudi povzročite, da sem si vlasa. Ne? Ne? Ja. Sicer pa moj hobi, ne, to je konjeništvo, za katerega imam manj časa sedaj in bi si želela, da bi ga bilo več, pa potem seveda branje in pa pisanje, pa druženje z ljudmi, ki jih imam rada. Hvala lepa za tale pogovor in uspešno delo vam želim. Najlepša hvala. Tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, hvala za pozornost. Lep večer še naprej vam želim.